A poznate tisto, ko procesirate in temu ni konca. In se odpirajo nove in nove stvari. In se odpirajo prejšnja življenja. In ni, da ni. In včasih ne veš, a bo kdaj tega sploh konc, kaj se sploh dogaja in kako to v bistvu nehati oziroma mogoče ustaviti, ker rabiš premor. Ja, dobrodošli v 11. dnevu, v katerem bom govorila o procesiranju in v bistvu kako se s tem soočati, kaj z njim delati, ker je to ena zelo pomembna tema, o kateri jaz nisem nič vedela prej. Ko sem začela delati na sebi, sem samo šla v procese in sem bila non-stop v nekem procesiranju. In to je bilo v bistvu, bom rekla, ne prav dobra stvar, ki se je dogajala v mojem življenju, ker jaz nisem živela v tukaj in zdaj. In sem samo neke stvari iz preteklosti reševala. In seveda, telo se pol navadi, se navadi, moraš vedno nekaj procesirati, vedno je nekdo, vedno si ti tisti, ki gledaš ogledalo in si ti tisti, ki se pomanjšuješ potem zato, ker sigurno mi ta oseba pa nekaj kaže, oziroma ta oseba, oziroma jaz moram to zdaj sama pri sebi rešiti in tako, ne. Ja, seveda, ampak treba je tudi kdaj vstopiti iz tega ven, udariti po mizi, pa res zdaj pa tako, zdaj pa dosti heca, takole z mano ne boste delali ali pa tako se z mano ne boste pogovarjali, lepo prosim za spoštovanje, oziroma vaše besede so me prizadele in ali se počutim ob njih tako in tako, se pravi nek način najdeti. Dobro, zdaj sem to dala en tak primer, recimo, če pride do nekega spora z nekom. Predvsem bi pa rada sam mogoče več govorila od teh procesov, in od prejšnjih življenj in tako. Jaz sem veliko let zapravila za to in zdaj, če bi še enkrat šla v to, ne bi nikoli več delala na tak način, Ja, pa še me zanima, kaj sem bila v prejšnjem življenju, pa me zanima to, pa me zanima ono. Ja, naučiti se živeti v tem trenutku tukaj in zdaj. Seveda, zdaj kako to poteka? Ti si zdaj v tukaj in zdaj in potem v ozadju pa imaš nek film od včerajšnjega, ne vem, spora z nekom ali pa se je nekaj zgodilo, in ti še kar vrtiš ta film, nisi še predelal oziroma predelala, bom jaz govorila seveda v ženski obliki, nisem predelala, se kregam v mislih celo s to osebo ali pa pač dokazujem nek svoj prav ali kakorkoli, In konstantno, dokler jaz tega znotraj sebe ne bom rešila, se usedla v miru, zmeditirala, pogledala za nazaj, jaz uporabljam rekapitulacijo za to, pregledam ta dogodek, vidim, kaj se je dogajalo, tudi moj del seveda, ne samo od te osebe, nujno je treba prevzeti to odgovornost, za svoj del, ampak ne pa prevzemati za vse, In če ste seveda naredili kakšno napako, se opravičite, če je potrebno, če pa ne, pa v mislih, energijsko tej osebi. No, in potem je treba najti izhod iz tega ven. Se pravi, zdaj sem bila v procesu, ne vem, sem se mogoče celo zjokala, pregledala, v redu, zapiram ta prostor in zdaj grem v tukaj in zdaj, ne vem, grem v službo, grem v trgovino, moram narediti, ne vem, pospraviti doma, grem po otroke, grem, karkoli že. Se pravi, znati je treba handlati s to zavestjo v smislu nekega procesiranja, ko procesiraš ali si v tem, v redu, daj si ta čas in prostor, absolutno, ampak potem pa pejte ven iz tega. Ne to vleči še za sabo, pa še v službi razmišljati, ali pa ne vem, kje vse razmišljati o tem. Ne, potem nismo nič naredili, In zdaj se že toliko zavest dviguje, da ko so informacije zunaj v smislu, da nehamo to delati, pazi, kaj misliš, se pravi, potem sem jaz tukaj in zdaj, in že nastavljam novo sliko tega, Tukaj pri magičnost gibanja oziroma pri magičnih kretnjah in mojih programih, recimo, je ena taka delavnica, ki smo jo delali mi v šoli Ten Zegrt, je ful dobra, ko prepisuješ, te dogodke in dejansko se ti potem prepišejo v prefrontalnem korteksu znotraj tebe in v naslednje ne boš več tako odreagiral, se boš spomnil na to, se pravi, to ni bilo takrat lahko zdaj odreagiram drugače, najdeš nek način in pač odreagiraš na ta način, In to je, to se ves čas dogaja.
Jaz se tako počutim res kot ena čebula, ki se skozi lupi, neskončno lupljenje, eno plast, drugo plast, tretjo plast in to skozi konstantno, in te dimenzije znotraj nas in te energije, ki jih zaznavam, kot ženska, jaz ne vem, kako moški to zaznavam, ampak jaz kot ženska toliko enih plasti zaznavam, toliko enih stvari, čutim, kako se zdaj spuščam v globine in kako se vrata odpirajo, in jasno, ne more iti vse naenkrat, Zato, ker naš živčni sistem mora biti pripravljen na to. Ne izsiljevati procesov, ne iti v procese samo zato, ker je šla prijateljica, ali pa zato, ker je zdaj v trendu, da se hodi na delavnice, na ženske kroge, na ne vem kaj in tam potem procesirate in delate. Dajte se poslušati, poslušajte svoj čas, svoj ritem, in to je, se mi zdi tako v današnjem času zelo težko, ker je toliko enih informacij in vidiš ja, jaz bi tudi to, pa vidiš drugo žensko, jaz bi tudi to, pa tretjo, pa in pa smo spet smo šle ven iz sebe, spet nisem jaz tukaj noter, nisem v tukaj in zdaj, če sem tam pa to bi, ono bi v sebi. Usedi se, zapri oči, kaj jaz res bi. In čakaš. In čakaš, dokler ne pride ta odgovor. Kaj? Delavnic je na voljo danes izjemno veliko, se pravi, zapri oči, začuti. Sama bo slika prišla do tebe. Ponavadi moje stranke rečejo, da se jim kar pojavlja na Facebooku. Ena je bila tako lušna, ena ženska je rekla, ja, kar pojavlja si se mi od nekje, jaz ne vem od kje. Zanimivo, Ja, kar pojavi se nekdo, ali pa te potegne njegova energija, ali pa nekaj ti je všeč, ali pa je neka tematika, ja, to hočem, in to si potem daj, daj si to, pa spusti popolnost, nikoli ne boš popolna in nisi popolna in je brez veze to iskati, Zdaj je čas, ko delamo na tem, da se sprejemamo take, kot smo. Jaz sem še vedno v tem procesu oziroma v tem sprejemanju sebe takšno, kot sem. Pa kdaj kakšno neumnost rečem, pa si nisem, kaj sem rekla, okej, si pač rekla neumnost, pa kaj? Pa kaj tudi, mogoče kaj naredim v napačno smer, pa se ne poslušam, in tako naprej. Ja, okej, to pač tako je, To je del našega življenja, to so izkušnje. Mi se učimo skozi te izkušnje, mi preko napak, se učimo, seveda pa ne rabimo ponavljati ene in iste napake, če vemo, da nam to škodi, Ok, mogoče bomo 100-krat mogli česati pa 1000-krat, ampak pol enkrat bomo rekli, zdaj pa dovolj, In dajte gledati na proces kot na spoznavanje sebe, spoznavanje sebe skozi različne vidike, mogoče tudi vloge, Recimo, ženske smo dost so nas tako ujeli v neke kletke, da smo to in to, da moramo to in to, kaj je naša vloga in tako naprej, In zdaj počasi iz tega plezamo ven, Skušamo najti res, kdo smo, kaj smo kot ženske, kdo sem, kdo sem kot oseba v svojih globinah. Ne, kaj mi je družba rekla, da moram biti, ampak kdo sem jaz, Kdo sem za ena... Kaj je tisto, kar jaz lahko dam svetu? Kaj je tisto, s čimer lahko pripomorem, da bo svet lepši in boljši? Seveda ne na račun moje energije, da bom jaz samo razdajala se. Ampak ta ravnovesje mora biti, sprejemanje, dajanje je tukaj izjemnega pomena, da se naučimo. Ker smo pa ženske dajalke, imamo pa s tem velike probleme, in mislimo, da moramo skozi nekaj dajati, sprejemati pa ne znamo, pa smo pa žalostne, pa se sprašujemo, pa zakaj jaz nič ne dobim, pa zakaj ne pride k meni neke lepe stvari, zakaj se mi to dogaja, Ker nimamo še zasidranega sprejemanja. Ampak sprejemanje ne pomeni samo sprejemanje obilja, sprejemanje neke pomoči, sprejemanje lepih stvari in tako, ampak tudi sprejemanje neke mogoče kritike, na lasten račun. Meni je bilo to najhujše, da sem jaz slišala kritiko na svoj račun, jaz sem vedno vse naredila, da bi bilo čim bolj popolno, da me ne bi kdo pokritiziral in da mi ne bi mogel naprej metati ali pa karkoli. Izvor iz otroštva, ko hočeš ugoditi staršem, da boš všečen, da boš to, in pa ta moja malo ta karakterna lastnost, da karakterna lastnost, perfekcionizem,
Ampak, kaj pa je druga stvar, je pa ta moja rana, da nisem dovolj dobra. Nisem dovolj dobra in potem hočem vse narediti, še malo več rajša, ne? Da bo ja vse dobro, da bo ja vse poštimano in noben mi ne more nič očitati. Ne? Med drugim je tudi to, a ne, v meni. Veliko enih stvari je v nas ženskah, ne. Jaz vidim, da imamo vse podobno, dosti podobno, samo da ima ena na enem področju malo več tega, na drugem področju malo manj, ne, in tako. In pol si tako, mi ženske kažejo neke te lastnosti, ne, tiste, ki so mi ful všeč, jih bi rada tudi jaz imela, delam na tem, da jih zbudim spet ali pa da jih osvetlim, a ne, znotraj sebe. Tiste, ki mi pa niso všeč, pa tudi delam na njih, a ne, da se nekako rešim teh delovanj čudnih, reakcij in tako naprej, ki seveda vse izvirajo iz mojih ran. A ne? Rane iz otroštva, strahovi, da ne bojo me izkoristili. Ja, neke stvari, ki so te zaznamovale, ki so me zaznamovale, a ne, in so še vedno prisotne v mojem energijskem sistemu, čustvenem, miselnem in tako, ne, in še vedno se odzivajo na tak ali drugačen način, ampak ja, pač jaz jih sproti rešujem, kolikor lahko, dajem vse od sebe, a ne, in poskušam seveda živeti potem drugače, a ne. Skušam sidrati neke energije, ki jih nimam, a ne. Neke imam, recimo, ne vem, neka komunikacija je meni od nekdaj šla od rok, a ne. Govorjenje, pisanje, celo potem sem napisala knjigo Z energijo živim. To mi je bilo tako, v bistvu nisem vedela, da imam ta dar ali tako, no, ne vem. Ja, sem kot mlada sem seveda bila zelo zgovorna in vse, ampak potem šele sem ozavestila, ja, pa jaz bi lahko napisala kaj pa tako, ne. Tako z leti je to prišlo, to sploh ni bilo tako nekaj, jaz hočem postati pisateljica ali pa napisati knjigo. Ne, to je prišlo sproti, ne. Imam pa kakšne druge stvari, na katerih pa moram vaditi, jih mogoče prizemljiti, jih drugače speljati, a ne. In s tem ni nič narobe, a ne. Sem pač taka, kakršna sem trenutno in še vedno delam na teh stvareh, da bom, ne vem, še bolj odprta, da bom lahko se izrazila, a ne. Ena stvar, ki je pri meni, je tudi ta, da rada bi to notranjost, a ne, to svojo notranjost izrazila na prav način, a ne. Z besedami ljubezni, z nežno svetlobno energijo, ne, tako. Te notranje svoje energije, da jih lepo izrazim, a ne, in se skozi učim, a ne. Včasih mi ful rata, včasih mi malo manj rata, pa me ven vrže, potem, a ne, vse plati so, vse te stvari so v meni, a ne, in s tem ni nič narobe. Okej, to sem vse jaz, super, ne, krasno, v redu je, a ne. In delam na tem sprejemanju sebe in na ljubezni do sebe, to pa zdaj kar nekaj časa že delam in se mi zdi to toliko pomembno, ne, toliko pomembno, da se jaz sprejmem takšna, kakršna sem, da se ne obsojam stalno nekaj, a ne, tako, res kar avtomatsko, ja, pa to nisi, pa ono, pa bi mogla, pa bla, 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 ne. Pol na koncu dneva vidiš zvečer, ti pa reče, ja, veš, pa tole bi lahko še tudi naredila, pa itak sem že naredila 100 stvari, a ne. Ampak ne, mora še nekaj dodati, a ne. In to je to, a ne, da se spoznaš, da veš, da je to proces, ali če temu rečemo proces, da je to del tvojega življenja in da se bo dogajal do konca. Sploh pa mi, ki iščemo, ki rastemo, ki hočemo sebe izpolniti v tem življenju, ne, se mi zdi to, da je pomembno zavedanje, a ne. In najbolj je pa pomembno, da tisto, kar se naučimo, da probamo dati v življenje, se pravi, prizemljiti, a ne. Ker jaz lahko ful stvari vem, a ne, ampak nimam pa to prizemljeno, ne, nimam še tukaj noter, nisem še začela živeti. Bom, ampak nisem še, a ne. In potem si mislim, kaj zdaj ta govori spet nekaj, ne. To je to, a ne. Ja, daj poslušaj, a ne, 100-krat rabiš slišati, ali pa 1000-krat rabiš slišati. Seveda, starejši, ko si, več vaje rabiš, a ne, ker si do zdaj že slišal tokrat in tokrat neke negativno misel, recimo, zdaj pa moraš tokrat in tokrat to slišati, recimo, pozitivno misel, a ne. In je to normalno, a ne. Seveda imamo notranje vsi malo drugače, a ne, eni delajo take stvari, drugi drugačne, tako. To se moramo zavedati, da nismo vsi enaki v temu,
kar hvala Bogu, da nismo. Ampak ženske, a ne, če gledam ženske, vidim, da imamo vse neke podobne rane, nismo bile slišane, nismo bile upoštevane, nismo bile spoštovane, a ne. Ne vem, niso nas priznali, so nekaj tih bot ali pa ne, tako, tudi energijsko, ne, veliko se dogaja na energijski ravni, ne, ti ne rabiš izreči tega, ampak jaz recimo dostikrat energijsko čutim, če me nekdo hoče ustaviti, ponižati in tako naprej, a ne. To jaz vse zaznavam, a ne, in tudi ve, a ne, seveda, saj ste ja zdravilke, ste ja mogočne ustvarjalke, mi smo vse, mi imamo mater, ker imamo maternico, tudi tiste brez maternice, hočem reči, imamo maternico, mi ta svet zaznavamo globinsko, v globinah, v plasteh, ne vem, vsaka na svoj način, no. In lepo je biti ženska, ne? Po tej plati je zelo lepo biti ženska in sprejmimo se kot ženske, podarimo si nežnost, podarimo si toplino, podarimo si sočutje, predvsem pa druga drugi, a ne? Ker jaz mislim, da se bomo ženske ozdravile med sabo, a ne? Seveda moški so eni stebri v naših življenjih in meni moj partner zelo veliko pomaga in neskončno sem zanj hvaležna, res skozi iz leta v leto bolj, ne, tudi za to njegovo zavest in za vse, kar mi daje in kar me sprejema in na kakšen način, kakšen je do mene, a ne. Globoka hvaležnost. Ampak se mi zdi, da ženske bomo zdravili vse te stvari, naše bolečine in rane med sabo, a ne. In to se že dogaja. Se že dogajajo ženski krogi, se že dogajajo povezovanja, se že dogajajo vse to, a ne. In ja, potem, ko se povezuješ, ko smo v stiku, pride do tistega, se pravi do rane priplavajo na površje in potem, ne bom z njo sodelovala, ona je taka pa taka, ali pa to mi gre na živce, Ne, to je vse dobro pogledati pol, a ne, tako da, ja, imamo kaj za delati. Tako, dala sem si duška, povedala sem, kar mi je ležalo na srcu oziroma kar sem želela sporočiti. Rada vas imam, punce, upam, da ste v redu. Vi, fantje, pa če poslušate, ste krasni, saj veste, hvala Bogu, da vas imamo. In ja, se vidimo v drugem videu. Še malo. Čau!